Izšla je nova številka revije National Geographic Slovenija, ki prinaša nove, zanimive zgodbe in vrhunske fotografije. V tej številki prefinjeno sakralno posodje Jožeta Plečnika, izkopavanje pod svetim mestom Jeruzalem, zasvojenost s plastičnimi izdelki za enkratno uporabo. V ZDA živi v ujetništvu veliko število tigrov. Vse to in še veliko več preberite na straneh revije National Geographic Slovenija.